Dober dan, spoštovani ljubitelji in ljubiteljice nogometa. Prišli smo do zadnjega 36. kroga prve lige Telemach v 31. sezoni. Na stadionu z Dežele pa danes domači Celjani gostijo Olimpijo. Po koncu sezone so lani imeli 43 točko oddaljeni od tega izkupička. Zdaj pa dobro Krefl proti Nukiću. Nukić ni bil v prepovedanem položaju, kot kaže žoga pred vrata. Priložnost tule za Kvesića in Olimpija vodi. Olimpija vodi, 11. minuta, Mario Kvesić. 7. gol Kvesića v letošnji sezoni. Asistenco in to svojo 6. pa je upisal Mustafa Nukić. Klonil je Matjaž Rozban, Celjani so se znašli v zaostanku. Nukić, Tal. Tal proti Sešljarju, Sešljar Kvesiću priložnosti. Stal bo torej pri 7 golih v letošnji sezoni, no zdaj pa brez prepovedanega položaja. Božič je v kazenskem prostoru, priložnost za Celjane, Čop pa tule žoge ni uspel poslati. Nukić, bil znova Nukić. Andrejašić. Pa priložnost za Kvesića in gol. 2-0, brez prepovedanega položaja. Mario Kvesić, drugi zadetek danes. 36. minuta. Olimpija je šla na +2. Božič, lepa podaja in Vidošek brani. To se seveda lahko v teh trenutkih privošči kapetan, pa napaka Aldair do žoge. Aldair pa je tule zapravil. Sam si je pravzaprav lepo pripravil priložnost za strel. Ta žoga na to mimo desne vratnice Matjaža Rozmana. Tomić pa je izključen. Celjani bodo zadnjo tekmo v letošnji sezoni končali brez svojega kapetana Tomislav Tomić. Akcija Celja se nadaljuje. Božič in gol out. Na zadnjih priložnosti za Celjane. Ja, igra se lahko nadaljuje. Eichmajer. Pa krasno Šporen. Pred mojim mikrofonom je gospod Simon Rožman. Gospod Rožman, zadnja tekma, poraz z 0-2 proti Olimpiji. Prvi polčas slab, drugi pa nekoliko boljši. Kaj ste dejali fantom v slačilnici? Ja, prvi se čestitke Olimpiji za zmago. Ja, bi rekel, da se tekma razdelila na 2 dela. Slabši prvi polčas, nekako po lastnih napakah smo hitro prejeli ta 2 zadetka. Mislim pa, da zelo dober, gledali v drugi polčas. Smo imeli kar nekaj priložnosti. Žal nekako je bila tekma rezime cele sezone. Spet bom rekel, nepotrebno rdeč karton, ampak tako pa če. Treba, mislim, da potegnati črto pod sezono, analizirati in potem, bom rekel, z skupnimi močmi poskušati, bom rekel, najti smernice za naprej. Hvala in srečno. Hvala. Po zadnji tekmi Olimpije proti Celjanom, zmaga z 2-0. Kako ste zadovoljni z igro svojih varovancev? Prvi polčas 2 zadetka, potem pa so v drugem polčasu Celjani vendar nekoliko pretili. Pa dobro, mislim da trebamo biti zadovoljni, ovo je kraj prvenstva, dečki su dobro odradili, na kraju vrlo bitna pobjeda za samopouzdanje, dobro, mislim da trebamo biti zadovoljni, bila je jedna dobra utakmica, pogotovo prvo poluvreme kao što si rekao, drugo
dobro, imali smo još prilika, mogli smo još samo malo mirnije prema napred, ali sve u svemu moram biti zadovoljan. Bilo je tu puno igrača koji su malo igrali pa su igrali sada i tako u krajnjoj liniji 2:0, jedan, mislim, zaslužena pobjeda o Olimpiji. Kdaj se začnejo priprave na novo sezono? Že imate datum? Pa ne, vidjet ćemo, verovatno će biti 8. 6. tako da će imati 14 dana, 15 dana da se momci odmore dobro jer vrlo brzo počinje Europa, tako da najvjerojatnije u tom dijelu ćemo početi dan kasnije, dan prije, ali to je to. Pred mojim mikrofonom je Matic Vrbanec. Kako je po takšnem porazu zadnja tekma, ampak v drugem polčasu vendar nekoliko boljši obraz? Morda lahko zaupate, kaj je trener dejal med odmorom? Ja, vsekakor si nismo želeli takšnega zaključka, hoteli smo prvenstvo zaključiti zmago. Žal nam ni uspelo, mislim, da smo prvi polčas jih malo preveč spoštovali. Potem drugi polčas smo opravili neke menjave, mislim, da se je krivulja kar dvignila, nismo uspeli zadeti in na koncu izgubili. Z mano po tekmi je kapetan Olimpije, Timi Makselšnik. Timi, tekma zmaga z 2:0, v prvem polčasu 2 zadetka, potem pa v drugem morda padec energije? Razmere so bile izredno težke, oni so takoj med polčasom naredili 3 menjave in takoj se pozna neka sveža kri. Mislim, da je bilo fizično zelo naporno za vse danes. Ampak dali smo svoj maksimum, izkoristili smo te priložnosti v prvem polčasu in bilo nam je na koncu dosti lažje zaradi tega. Drugi polčas pa se je nekako odprla igra, je bilo zelo napadalno in gor in dol. Take so ponaji tekme, ki več nič ne odločajo, se vsi odprejo, grejo na zadetke, na zmago in na koncu smo izvlekli 3 točke, hteli smo pozitivno zaključiti to sezono in se trdno obstati na tem 3. mestu, da lahko rečemo, da je bilo zasluženo in to nam je uspelo. Hvala in srečno. Hvala.